Prebivalci naselij na bregovih glavne Kolumbijske reke so se nekoč ukvarjali tudi z lovom na morske krave. Ker gre za živalsko vrsto, ki počasi izginja, pa se je vse več ribičev odločilo, da bodo te mirne rastlinojede sesalce skušali rešiti pred izumrtjem. Živali včasih poginejo, včasih so poškodovane, včasih zbolijo. Kolikor vem, ni nobene študije o tem, ali so poginile zaradi onesnaženja ali zaradi bolezni. Vemo, da včasih nasedejo in da so bile nekatere pretepene. Vemo, da je nekaj živali poginilo, tudi ne vemo zakaj. Čeprav gre za približno 600 kilogramske živali, ki lahko v dolžino merijo do 3,5 metra, ribiči priznajo, da jih je v kalni rečni vodi včasih zelo težko opaziti. Kljub temu si prizadevajo, da bi spremljali njihovo obnašanje in okoljevarstvenim organizacijam tako pomagali pri izračunih, s katerimi ocenijo, koliko morskih krav pravzaprav še živi v kolumbijski divjini. Ko žival najdemo, si jo ogledamo, ker kaj več ne moremo storiti. Moramo jo uloviti, ne smemo jo ubiti. Že zelo dolgo je tako. Ko sem bil star 10 ali 11 let, so moji starši in stari starši na dan ubili 3 ali 4 velike morske krave. Ta kultura je nekaj, česar se moramo znebiti. Ribiči, ki okoljevarstvenike o živalih obveščajo, kar s pomočjo aplikacije WhatsApp, med drugim pomagajo morskim kravam, ki so nasedle. Ko žival opazijo, si prizadevajo, da jih ne bi vznemirili. Medtem, ko čakajo na prihod strokovnjakov, jo polivajo z vodo in skrbijo, da ostane v senci. Moral bi si priznati in razumeti, da so te živali na robu izumrtja. Nikomor ne škodujejo, prav nasprotno. Reko varujejo. Tam, kjer živijo, reka skoraj nikoli ne presahne. Svetovna zveza za varstvo narave, ki je morske krave uvrstila na rdeči seznam ogroženih vrst, ocenjuje, da v divjini živi le še okoli 2500 odraslih živali.